čez Zemljo, bi se lahko preselili na druge planete. Najprej so pomislili na Mars. Kakšne so možnosti, nam bo pa profesor povedal. Prav lepa hvala za tole povabilo. Zmer zelo cenim, da imam tale podest, ker se počutim tako mečkega, da nas sploh vidite. Torej, zelo vesel, da lahko tukaj predavam. Naslov, kakor vidite, možno selitev na Mars, že naprej povem, da bo odgovor ne. Se pravi, to je pravzaprav zelo direktno povedana neumnost, ki jo širijo nekateri. Bomo seveda to temo, ki končno je v javnosti zelo prisotna, izrabil za to, da bom posvetlil, kaj to pomeni. Pa obenem, da bom pravzaprav povedal nekaj o tem, kakšne so pa razmere. Pa ne samo na Marsu, tudi malo širše, kako je z Luno, kako je z drugimi planeti. Konče, kar se tiče planetov, ja, kakšne 8 komadov jih imamo v našem Osončju, ampak jih je že več kot 4000 okrog drugih zvezd in to zadevno smo astronomi ratali nekaj samozavestni in imamo občutek, da pravzaprav o klimah, o pogojih na teh planetih pa sedaj lahko nekaj rečemo in da lahko to zadevno tudi v javnosti posredujemo kakšen svarilni zgled. In kot boste videli, bomo v drugem delu predavanja, ko bomo nekako prišel do tega, da najbrž na Mars v kratkem za dlje časa ne bomo šli, se pravzaprav mečkan obrnil na Zemljo in to, kako je pa kaj z našim planetom in kaj bi bilo za narediti. Tako da v tem smislu predavanja vsekakor sledi osnovni temi, vendar gre tudi nekoliko širše. Zdaj, če govorimo, tole ste se nagledali, tole je rečemo temu zvedavost, curiosity, to je eno takih avtomatskih vozil, ki ravno kar vozi po Marsu in tole je taka panorama, ki jo je posnel in ste poslušali komentar. Seveda spodaj Mars, zgoraj Bohin, najbrž ni treba posebej komentirati, zakaj sem dal te dve sliki skupaj. Zdaj, če pogledamo, kam še ne na Mars, oziroma kam bi se dalo iti, torej, tole je nekak izbor bližnjih svetov, naša Zemlja, tukaj morda smo mi, potem seveda ostali svetovi so narisani v pravem velikostnem merilu, seveda so pa zelo daleč vsak sebi, se pravi, vidite Luno, vidite Mars, malo bližji Soncu sta pa Venera in Merkur. Zdaj, nekaj bom govoril predvsem o Marsu, o ostalih bolj malo, če gremo po vrsti. Merkur, nenavadni svet, dan na Merkurju traja 2 Merkurjevi leti, tako počas se vrti okrog svoje osi, zato se tiste stran, ki je proti Soncu obrnjena, neverjetno se greje, ta druga stran pa neverjetno ohladi. In če niste glih v meji večnega somraka, potem imate ali peklensko vroče ali pa peklensko hladno, kljub temu, da ste blizu Sonca, se pravi zelo neprimerno. Venera, zelo neprijazen svet, uvid v oblake, neprozorne oblake, primer natančno tega, kaj se zgodi, če zlivja efekt tople grede. Temperatura na površju okrog 450 stopinj Celzija, topi se svinec, samo sovjetske sonde Venera so zdržale, pa še te samo po nekaj minut, preden so se dokončno skuhale. Nimate šans v takih temperaturah, ki avtomatika ne deluje, da pustimo vsakršno življenje. Po Zemlji vse dobro, zdaj z Luno, ja, na Luni imate kakšno težavo, je sicer blizu, je simpatičen, ampak nesimpatično je pa to, da Luna se stalno gleda z istim obrazom, se pravi, dan na Luni traja približno 2 naša tedna, potem pa spet noč traja 2 tedna in posledično se res, ja, močno tiste skale na Luni se grejejo, pa zopet ohladijo, se pravi, ogromne temperaturne razlike, to je ena resna težava, jasno brez ozračja, praktično brez znatnih količin vode. Pa seveda z Luno je še ena huda težava, Zemljino magnetno polje jo ne ščiti in zaradi tega ste izpostavljeni sončnemu vetru, ki ima tudi nekaj zelo energetičnih in izjemno škodljivih delcev. In recept, ki ga imamo na Zemlji, je naše magnetno polje in naša atmosfera, tega na Luni nimate in zato edina možnost je, da postanete jamski človek. Se pravi, da ste na Luni pravzaprav v nekih starih, rečemo, ceveh, vulkanov, ki jih že davno ni več in se tam noter skrivate. Zdaj je to vaša ideja, da bo to lepši kot na Zemlji, ne vem, ampak to je de facto edina možnost, morate biti pod več metri skal. Mars ima nekaj podobnih težav v tem smislu, da tudi ni magnetnega polja.
ima neke ionosfere, ki vas do neke mere ščiti pred temi energetičnimi žarki Sonca, bo pa težava seveda na poti do Marsa in če bi slučajno hoteli nazaj pred Zemlji na poti nazaj. Dan je primerno dolg, več kot 25 ur, kot bomo videli. Zna biti pa nekoliko mraz na Marsu, pa seveda mejnega pametnega zraka ni in včasih nosi več 100 km/h peščene delce. Skratka, tudi o Marsu ne znam povedati kaj zelo dobrega. No, Mars seveda tam nismo novinci, ne? Na Marsu je vse polkno vozil, takole so njihove makete zapeljali pred stopnice Jet Propulsion laboratorijev po Sedeni in o rezultatih teh sond bomo govorili. Zamejčkan je približno tak, kot vaš vnuček poganja tiste električen avto, pa je šofiranje to samostojno na Marsu, a ne? Skratka, če se želite učiti samostojne vožnje, na Marsu je to že narejeno. Rečemo temu, največji ta tabel je tisti, ki trenutno vozi po Marsu, se pravi seveda vedno bolj sofisticirana vozila. Zdaj, nekako osnovna izkaznica Marsa, tukaj je vse polno enih številk napisanih, ampak škremo na hitro skozi. Približno 50% dlje od Sonca, kot je naša Zemlja. 1,8 našega leta traja njihovo leto, se pravi odhod okrog Sonca. Mars je približno po polmeru polovico manjši, skoraj da 10-krat manj snovi ima, povprečna gostota je tudi nekaj manjša, kot je na Zemlji in zaradi tega na Marsu vsekakor splača iti na vzmetno tehtnico vagati, ker zlepa ne boste predebeli. Potem atmosferski tlak je zelo skromen, 5 do 8 milibarov, tazga bi imeli na Zemlji tam nekje 30-40 km visoko, to je tisto, ko je tisto Avstrijc skočil, pa je nekaj časa prosto padal, potem je pa padalo odprlo, se pravi precej višji, kot letijo vsi avioni. Zelo redka atmosfera, torej ta atmosfera je v glavnem iz ogljikovega dioksida, pa nekaj malega še ostalih stvari, ampak vode pa res zelo malo. Če bi vso vodo počistili z atmosfere in jo dali na tla, bi jo bilo za manj kot desetinko milimetra debeline. Zdaj, večina vode na Marsu imate zmrznjeno, pa predvsem v globokem permafrostu več kilometrov pod površjem, nekaj tudi v polarnih kapah, zlasti te južnih polarnih kapi. Na Marsu so odkrili nekatere zanimive kamenine, tisti, ki ste geologi, boste takoj zastrigali v ušesih, hematit, ta ne more nastati, če nimate tekoče vode in zato, še zaradi marsičesa, kot bomo videli, verjamemo, da v preteklosti, ne pa toliko zdaj, ste na Marsu imeli tudi tekočo vodo na površini. CO2 je nekaj atmosferi, ampak absolutno gledamo grozno malo, ker je pač te atmosfere zelo malo. In zaradi tega večina tega CO2 je pač v skalah, ampak Mars nima znatne tektonike plošč, in zaradi tega nimate tega zemeljskega procesiranja, kjer CO2 pač pride zopet skozi vulkane ven in se stalno reciklira. Zaradi tega je pravzaprav Mars izgubil svoj CO2 z atmosfere, posledično nima efekte tople grede, na Zemlji namreč ga imamo po vsej sreči, zato je pač tukaj v tej sobi kot na Everestu. In seveda to je njegov problema. In temperatura je ravno zaradi tega precej nizka, minus 50 stopinj, čeprav ne bom rekel, kdaj ne raste, kadar je prav vroče do 0 stopinj Celzija. Ima eno šibko magnetno polje, pa ni globalno, skoraj cel je trden, in tisti spodnji gospodje so prvi delali resnejše raziskave Marsa. Vse sorte so bile ideje, če vzamete iz prve polovice prejšnjega stoletja, so imeli bujno domišljijo o drevesih, gozdovih, skratka amazonskem pragozdu na Marsu. Na koncu je prišel leta 1965, nekateri se boste tega še spomnili, Mariner, in Mariner je pomenil ogromno razočaranje. Videli se, da je to pravzaprav suha puščava, kot ste bili neovodni prosojnici. Zdaj, če drugo pogledamo, dnevu smo že povedali, veter zna pihati precej hiter, na Marsu imate nekatere zanimive geološke tvorbe, recimo ogromen vulkan, o katerem bomo še govorili, Olympus Mons, v gasu pač ogromne kanjone, mnogo večje, daljše, širše, globje kot kjerkoli na Zemlji. Imamo tudi dve lunci, ampak res takega bolj žepnega formata, bolj taka ujeta kamna. Potem pa celo vrsto obiskov avtomatskih sond, tam na predzadnji točki so naštete. Te sonde so včasih tudi kaj nenavadnega sporočile. Viking 1-2 je imel nekak kemičen eksperiment, kjer je bil nekak negotov izid, so ti plini nekak kažejo na nekaj aktivnega, oklepajo življenje ali ne, ampak
Na koncu je rezultat vsekakor brez zaključka in kar smo v znanosti in konzervativni rečemo, da je rezultat seveda negativen. Potem je pa še ena zgodbica, ki ste morda že pozabili, leta 1996 je takratni ameriški predsednik Bill Clinton šel pred kamere, pa je objavil, da so odkrili bivše življenje na Marsu in to zaradi tega, ker so na enem meteoritu, ki je priletel z Marsa s tole telefonsko številko, ki je v zadnji vrstici, odkrili neke sledi, ki bi lahko bili fosili, pa se je potem skazalo, da so lahko tudi brez življenja se da take strukture narediti, tako da dejansko stvar je negativna tudi v tem primeru, kljub malo prehitri objave ameriškega takratnega predsednika. Tole je geografska karta, na levi zgornja, severna polobla, na desni južen konc, na sredi spodaj pa ekvatorialni konci Marsa, vse skupaj seveda barvno kodirano, vijoličasto najnižje, proti beli, prek rdeče proti beli barvi pa najvišje. Vidite tam, kot je označeno vulkan Olympus Mons, še 3 vulkani lepo v vrsti stojijo, tako kakšni naši Havaji, in potem omenjena tista Valles Marineris, največji kanjon v našem osončju sploh. Zdaj, če malo pogledamo tale Olympus Mons, to je dejansko bolj monster, kakor samo Mons, namreč ogromen ščitast vulkan. Kot so se naučili, to ni največji vulkan v osončju, ker kako je to dobro, da ima človek kakšno takole predavanje. Jaz so pogruntali, da je na pol poti od Havajev do Japonske, imate saj po površini en večji podmorski vulkan, ki pa ima najvišjo točko 1900 metrov podmorsko gladino, ki sem medtem že pozabil, kako mu je ime, ampak zdaj saj vem, kje ga iskati. Vsekakor ogromen v tem smislu, da vidite primerljiv z Francijo, izjemno visok, več kot 20 km, tam vidite, kako se skromno primerja Everest ali pa Mauna Kea na Havajih za to višino. Razlog, nimate tektonike plošč, če imate ščitast vulkan, kot pri Havajih, ki bruha praktično iz globokih zemljenih plasti blizu jedra. Potem, če se vam gor plošča nič ne pelje levo-desno, potem stalno na isti točki vam bruha in seveda raste in raste in raste, in če raste 1 milijardo let tudi zraste, in zaradi tega ga imate, kot rečeno, več kot 20 km višine. V gasu se pravi že dolg časa ni nič ven prišlo iz njega. Na Marsu imate še druge zanimive tvorbe, no najprej tamle na levi vidite takle posnetek sonde Viking, ki je leta 1976 pristala. Je človek rekel sipine in so sipine, barve so seveda nekako umetne. To pomeni, ena taka čista prava ta suha Sahara, z vsem, kar pač paše, če imate pesek, pa če močno vedne, da kljub redki atmosferi ta pesek lahko se dvigne, kot bomo videli, in vam vas poškoduje ali poškoduje vaše naprave. Zdaj, poleg sipin, poleg kamna, poleg skratka puščave, pa vidite tudi nekatere morfološke tvorbe, ki vam jasno kažejo, da je bilo včasih drugače. Recimo tam desno zgoraj, vidite neke take kaplaste sipine, zdaj malo sem se probal naučiti pa biologi, kako bi to imenovali na Zemlji. To je nekaj takega kot tisto, kar nastane za mostom, če reka teče. Se pravi, taka kapljica, sipina v obliki kapljice in pač taki, rečemo temu kapljasti otoki, ne vem, če je čista pravi prevod, jasno kažejo, da je v tem primeru desne na spodaj, levo, oziroma iz leve spodaj, desno gor nekaj teklo. Tudi tam prav na desni slikci spodaj vidite nekak tak primer zavoj nekega tekočine, ki je pravzaprav za sabo pustila take sipine. Tega je na Marsu vse polhen in zaradi tega to jasno kaže, da je nekaj teklo in ta nekaj ne more biti nič drugega kot voda. Ne zdaj, ne lansko leto, verjetno pred milijardami let, Mars, kot rečem, nima tektonike plošč, ima zaradi tega neaktivno površje. Potresi nekaj malega so, ampak nikakor ne primerljivo kakšnim zemeljskim v smislu premikanja površine v znakem merja. Imate pa potem še takele strukture, kot je tale velika rjava slika, tole recimo zdaj letos bo posneto z evropsko sondo Mars Express. Temu bi človek rekel rečni sistem. Zdaj edino, kar je mečkaj treba biti previden, vsekakor je krila voda. Zdaj je tekla po površju, ko je oblikovala tale rečen sistem, ali gre pa pravzaprav za pronicanje vode pod peskom, kajti oblika je take značilne U oblike, na Zemlji so U oblike seveda malo ledeniške
Tukaj je pa možnost, da če voda ne more iti drugod, da bo tekla pod površjem in bo naredila gor na vrh tak kanal. To se recimo v naši Sahari večkrat dogaja in je zaradi tega letale značilne po Namibiji, recimo imate take strukture, tako da ni čisto garantirano, da je bila to površinska voda, lahko pa tudi. Ne? Zdaj, kot sem rekel, veliko sledov vode, no, tudi recimo tam, kjer je Strazostredac, ena od teh roverjev, se pravi Zil pristav, to je tale sivo območje na tej sliki, vidite, ja, da so take kaplaste strukture vse okrog. Na taki poplavni ravnici so pristali, ki jo vidite spodaj, polhranjenih manjših kamnov različnih bioloških provenjenc, zaradi tega, ker jih je pač enostavno tja prinesel ta tok, dobesedno pred milijardami let. In pristali so pa seveda na taki ravnici zaradi tega, ker je to najbolj enostavno. Tam ne pričakujete velikih lukenj in zaradi tega upate, da je manjša možnost, da se boste razbili pri pristanku. Tako da značilno pristanete na takih ravnicah, kjer se med drugim naučite zopet o bivši tekoči vodi. Zdaj, govoril sem potem o tem marsovskem laboratoriju, ki je trenutno gor, zvedavost, recimo je bil nekako prevod, to da je recimo en tak njegov, kako se temu danes rekel, selfie, se pravi sliko samega sebe, kamer ima 14, tako da ni hudi, da lahko skašno pod samega sebe postane. Vidite, take votle kolesama in se vozi okrog in je posnel tisto panoramo, ki smo videli na začetku. No, ko je vozil po tem kraterju Gale, je našel takele sledi, ki jih lahko interpretiramo samo kot nekako, rečemo, robove rečne terase, se pravi stara rečna struga. Tudi, ko pogledate bolj podrobno, na levi imate primer z Marsa posnetka, na desni pa z Zemlje. V obeh primerih se pogovarjamo o breči in breča je zopet enkrat struktura, ki lahko nastane samo, če vam voda prinese kamne, ki se seveda skupaj sprinejo. Tako da zopet sedaj nič, v preteklosti je pa bilo. Lansko leto je bilo še eno, rečemo temu na pol pričakovano presenečenje. Tukaj imate skico poti tega vozila zvedavost po Marsu v tem kraterju Gale. In ja, sabo ima vse sorte, med drugim prav je desno spodaj, vidite tudi en kamen, ki ima lukenco, ima vrtalnik in ga je lepo naluknal in par centimetrov spodaj je potem material ven posrkal, ga dal lepo svoj analizatorski laboratorij in tam noter so pogruntali, da se pogovarjamo med drugim tudi o organskih spojinah. Seveda organske spojine same po sebi ne pomenijo, da so žive provenience, ampak vsekakor pa pomeni, da imate nekatere gradnike za potencialno živo material na Marsu, kar je seveda koristno vedeti. Zdaj, kot rečeno, Mars zaenkrat ne živ svet, je pa res, da resnih eksperimentov z izjemo tistega Vikinga, ki bi pravzaprav probali pokazati, ali obstaja torej nekaj, da se razumemo, ne na nivoju marsovcev, ampak na nivoju rečemo zelo preprostih enoceličarjev, ta kapaciteta bi na Marsu še vedno lahko obstajala. Končno na Zemlji vemo, da če imate življenje, pa če mu zelo poslabšate izglede za preživetje, življenje kot tako se zdi pa napusti uničati. Seveda, da ne boste me narobe razumeli, mi ne spadamo v tisto kategorijo, mi smo izjemno občutljivi, ampak življenje kot tako, neke bakterije, nekaj zelo preprostega je pa presenetljivo, v kakšnih ekstremnih pogojih na Zemlji najdete živa bitja. Tako da tukaj ne morate biti prepričani, njo se nobenega pozitivnega rezultata. No, še en takle nedavni rezultat z lanskega leta, radar, ki gleda proti ledeni pokrov, na pač Marsovih ledenih kapah na obeh poljih. Tam je z rdečo na desni strani označen, kateri preseg gledamo, na tisti modri karti, kjer smo glede na polj, in spodaj imate v bistvu takle dopplerski odboj. Najprej se bojo radarski valovi odbili od površine, ki je pač led, pa se pa še enkrat odbijajo, kakor vidite spodno, tisto, ki piše basal reflection. To je v bistvu tam, ko pridete do skal in vmes je pa glede na lastnosti odboja tekoča voda. To pomeni, pod ledenim pokrovom imate kakšno nekaj 10 km veliko ledeno jezero. Tega je v našem Osončju nekaj, se pravi imate na Marsu nekaj takih žepov, pa kaj je pod Antarktiko, recimo na Zemlji, jezero Vostok in podobno. Pa imate recimo tudi kakšne druge take manjše lune, se pravi Europa, pa Encelat, Europa je Jupiterova luna, Encelat je
Saturnova luna, kjer so pravzaprav pod ledenim pokrovom zelo obsežni oceani tekoče vode in to, ki se nasljivo vidimo, tudi geizire, ki vam špricajo in podobno. Tako da boste rekli, da danes se cel ljubi čas govori samo o vodi na Marsu, a ne to seveda zaradi tega, ker če bi imeli tekočo vodo, potem mislimo, da je to eden od koristnih pogojev za potencialni razvoj življenja. Veliko pogojnikov sem dal ta stavek namenoma, ampak se kako škodi pa ne. Pa tudi kakšno naše gorivo bi se dali za sončno energijo proizvajati iz vode z elektrolizo. Tako da seveda, če govorimo o vodi na Marsu, astronomi imamo astronomsko sliko dneva, ki jo prevajamo vsak dan in seveda ni čuda 1. aprila imate takole sliko, a ne voda na Marsu, očitno dokazuje tudi, tako da tukaj ni nobena debata. Zdaj, omenil sem marsovsko vreme, kljub temu, da je atmosfera zelo redka, se kaj dogaja, recimo lansko naše poletje, se je tole dogajalo, Mars tam na desni spodaj, vidite, se je nekako zatemnil. Zatemnil se je zaradi tega, ker je dobesedno prišel vihar, peščeni vihar, kjer je pihal z več kot 100 km/h. Vse sonde so se lepo spravile v varni način, kar pomeni, da so se lepo pospravile in nehale delovati, zaradi tega, da jih ne bi poškodovala in pač tam nekje do septembra meseca je stvar minila, ampak kar hočem reči je, ja, včasih imate lahko precej neprijetno vreme, se pravi v tem smislu, da nosi pesek okrog, kljub temu, da je atmosfera izredno redka. Zdaj, to je bil nekako tisti del, ko sem hotel nekaj povedati o samem Marsu. Zdaj se treba pa seveda, če se pogovarjamo o selitvi na Marsu, je treba pač tja priti, ne? In zdaj najprej je treba iti z Zemlje. In tukaj je tista stvar, ko marsikdo, ki bi rad imel, rečemo, temu kakšne plus točke na obvestilih za javnost in podobno, pozabi kakšne stvari povedati, ne? Zgodba je pač taka, ne, da z Zemlje priti je presneto nerodno in precej težko. Ne. Tole so slike, ki se jih boste marsikdo od vas spomnil, govorimo seveda o raketi Saturn V, najbolj zmogljivi raketi, ki jo človeštvo zaenkrat naredilo. To je ta ista raketa, ki je ponesla pač Apollo na Luno. Ne. Osnovna stvar, zakaj rabimo raketo in to tako veliko in močno raketo, je, da če nočete, da če ste na robu mize, skematično padete enostavno dol, na tla, potem se morate gibati v vodoravni smeri. Če se gibate v vodoravni smeri malo hitreje, ne, prav, če, sem izgubil svoj kurzor, tukaj nekje bo, če se tukaj gibljamo, ne, najprej počas padeš hiter dol, če greš hitreje, greš po tejle krivulji, če greš še hitreje, greš po tejle krivulji, če greš pa zelo hiter, greš pa vodoravno, pa sicer padeš počas, ampak po vsej sreči Zemlja ni ravna, ampak je okrogla in če padeš počas, kot je krivina Zemlje, ne, potem začneš pa krožiti. Nerodno je, ker številka pokaže, da morate leteti skoraj 8 km v sekundi, se pravi zelo hiter je treba iti, drugače pač enostavno dol padete in zaradi tega, kakšni stolpi pač niso rešitev za izstrelitev, hiter je treba iti. In to hitrost je treba doseči relativno v kratkem času, v parih minutah, drugače ste že na tleh. Pa raketa predvsem ima na začetku še eno težavo, sploh mora svojo težo držati, ne? Tako močno mora bruhati, da pravzaprav ti plini jo držijo v zraku, ne? Da ne pade lepo na vztratno rampo. In to dvoje pomeni, da imate pravzaprav precej težko življenje, še zlasti, kar hočemo doseči hitrost 8 km/s. Kemična goriva, ki jih imamo, najbolj zmogljiva, pa dosežejo tam nekje 2,6 km/s izstopne hitrosti plinov. Hitreje pač ne gre. Spalanje vodika pa kisika je najbolj energetična reakcija, ker imaš in ta ti da toliko, konec. Se pravi, ker kemiki ne bodo izumili ničesar boljšega, smo s temle prevezani in posledično so izkoristki slabi. Tole je recimo polh enih številk, kjer bom samo dve številki omenil. Saturn V, štartna teža 3040 ton, do nizke tirance, se pravi samo nad atmosfero, pa samo kroženje, samo 119 ton. Pa potem seveda lahko sami gledate, kako naprej proti Luni, da se pogovarjamo na koncu o 40-45 tonah. Se pravi 3000 ton, pa 119, 1:30 približno. Kar pomeni, 97% vsega skupaj, kar spravite z Zemlje, je v resnici balastno. Tisto, kar boste porabili za štart, v teh prvih parih minut. Govorimo o samem obloku rakete, o rezervoarjih, o gorivu, o tistih motorjih, ki jih morate odvreči. Kar pomeni, ne gre za ceno goriva, gorivo je pa takih stvarih poceni. Gre za to, da je to tehnološko zelo draga stvar, zaradi tega, ker morate imeti črpalke, kdo od vas je verjetno strojnik, ki zmorejo neverjetne stvari, se pravi neverjetno velike pretoke,
neverjetno visoke tlake, padce tlakov in podobno. In to je tehnologija, ki enostavno ogromno stane. In zaradi tega mi je zelo žal, tudi če niste del NASE, ki je seveda ponosen del javnega sektorja in ste zato nek privatni podjetnik, še zmeraj vas čaka ista zemlja, isti težnostni pospešek in iste omejitve. In to zadevno lahko govorite marsikaj, ampak fizika je neizprosna. Zdaj, ko ste enkrat v nizki tirnici 400 km nad zemljo, potem pa je treba še do Marsa priti, kar seveda tudi ni tako zelo preprosto. Najcnej je na nek način, ko se mu reče Hoffmanova tirnica, ki se jo uporablja vedno, saj če ste del javnega sektorja. Se pravi, ste takole na zemljini tirnici, malo pospešite, greste iz ta zelenkaste na rumeno tirnico z ugasnjenimi motorji, pridete do Marsa, ugotovite, da gre Mars hitrej, še enkrat pospešite in pristanete na Marsu in veselo ratate Marsovc na tej rdeči krivulji. Vsega skupaj to traja 8,5 meseca, se pokaže. Zelo efektiven način, rabite skupaj 7,8 km na sekundo pospešiti, kar je približno to, kot ste morali na začetku, zato da ste sploh prišli v vesolje. Se pravi, precej goriva morate že zemlje samo peljati in to je seveda drago, če imate eno 30-tinko izkoristek. Seveda imate pa vse sorte trditev, ki so v javnosti z debelimi črkami povsod napisane. Recimo tale gospod, ki nam dela dobre avtomobile, je rekel, da on bo prišel po 80 dneh na Mars. Fino, sedaj, ja, seveda logičen, pa verjetno je Žil Verne bral, ki tazga, saj človek bi to mislil, Ampak ja, potem pa lahko rečeš, ok, dober je, bomo šli toliko hitrej, po kakšni tirnici moraš iti preračunaš, pa ugotoviš, da rabiš 16,4 km na sekundo spremembe hitrosti. In seveda, sprememba hitrosti, kinetična energija gre s kvadratom, kar pomeni, da bi gospod pa na koncu imel recimo tam okrog 200-krat manjši tovor, kot bi ga imel, če bi si privoščil potovati 8 mesecev. Tako da čas je denar, kot pravijo. Zdaj, ta isti gospod, ne moram reči, da nič pametnega ne dela, razvija trenutno najbrž najboljši motor, tako zvani Raptor, približno 20% večji tlak, malo večja izpušna hitrost bo imel, skratka bo bolj gospodaren, ampak ne spreminja v osnovi te zgodbe. Še zmeraj je star Zemlja izredno problematičen in drag. In seveda to, da se slika z raketo, ki bo menda naslednje leto imela prve štartne polete in za katero misel, da bo lahko šla do Marsa in za katero prav, da bo kar 100 ljudi hkrati spravila do Marsa, ne pomaga. Na Luno, ki je dosti bližje, so šli 3, pa so imeli 3000 ton štarta, tukaj bi pa 100 ljudi spravil na 8-mesečno potovanje v eno smer, pa par 10 mesecev tam, pa zopet 8 mesecev nazaj, skupaj na 4 leta. Zdaj ne vem, ne bom rekel, da bodo šli v kopalkah, ampak dejansko ne bodo šli, zelo preprosto. Tudi nekatere druge stvari v javnosti so bile lansirane, ki saj jaz osebno sem pogrešal en tak zdravorazumski odziv. Zelo važno, da se človek v življenju, po mojem prepričanju, odziva tudi, če niste strokovnjak za nekaj. Primer trditve, trenutno pravi kakšna NASA, ESA in podobne agencije, da če bi se spravili poslati človeka na Mars, se pravi samo na obisk in potem seveda nazaj, bi to najmanj, ampak res zelo skromna ocena, verjetno je za nekajkrat prenizka, to stalo 10 milijard, pa čisto vseeno je to evrov ali dolarjev na astronauta. Skratka, omembe vreden denar. Zdaj, gospod Musk je obetal, da bo on to naredil do leta 2024 in da bo to stalo samo 100 000 $ na astronauta, in ljudje so pač rekli, ok, dober, ker bo to tako naredil. Ampak mečkam je treba računati in se stvar ni tako huda, pravzaprav se pogovarjamo o računstvu, ki ga tam nekje v 9. razredu osnovne šole vzame mularija. 10 milijard proti 100 000 je tako razmerje, kot 100 000 proti 1. Sprav njegova trditev je nekako takšna, greste z lancem na kavo in mu razlagate, da boste na primer za otroke kupili stanovanje, pa če ni v Ljubljani, da recimo bo stalo to stanovanje 100 000 evrov. In vaš znanec vam reče, ne, kupuj tega brez veze, leta 2024 bom jaz za 1 evro zgradil to isto stanovanje, a mu boste verjeli. Se pravi, to vrstne zgodbe so, tako da lahko neko stvar morda za 20% poceniš, hvalevredno, 50 izjemno dosežek, 10-krat, ne vem, če verjamem, 100 000-krat najbrž ne verjamem.
Druga stvar, ki je zelo v medijih prisotna, je ideja, zakaj bi človek sploh hodil v vesolje. Osnovna ideja je, da je to duševna hrana, ki hrani ne naš želodec, ampak našo zvedavost. Kot vrsta smo vedno od raziskovanja in od zvedavosti, od raziskovanja živeli, in brez tega očitno ne moremo in tudi evolutivno ne bi bili uspešni. Vsekakor to ni pridobitništvo. Zdaj, če se pogovarjamo o redkih kovinah, ki so pogosto omenjene, rudarjene na asteroidih in tako naprej, ja, že mogoče, ampak redke kovine imajo pač samo tako imena, v resnici niso tako grozno redke. Nisem pa rekel, da jih je zelo preprosto pridobivati, ali pa da jih je čisto pridobivati, pač na nek način umazani postopki so. Ampak, ja, pejte na Alibabo ali pa na AliExpress ali kaj podobnega, in boste ugotovili, da katerokoli kovino, ne preveč prečiščeno, ampak vse na tistih asteroidih tudi ni čista, dobite tam nekje za 100 ali nekaj $100 na kilogram, pa tudi če je to niobi ali karkoli podobnega. Tako da, če se pogovarjamo o cenah, samo in to nizko tiranco nad zemljo je vsaj $10,000 na kilogram, če se pogovarjamo recimo tam, kar se komunikacijski sateliti, je to že 50,000, do Lune jih je siguran 200,000, tukaj jih je pa $100 na kilogram, tako da računica se čisto preprosto ne izide. Pa še ena stvar se ne izide, tega se ne sme delati, pika. Ne sme se delati zaradi tega, ker se je človeštvo leta 1967 v okviru Združenih narodov sklenilo tako zvano Outer Space Treaty, pogodbo o vesolju, kar bi človek rekel. Pobudniki in podpisniki sta bila takratna Sovjetska zveza, pa Združene države Amerike, pa seveda Anglija, Velika Britanija in tako naprej, tako da države, ki takrat niso bili veliki prijatelji, in so ugotovili, da seveda se vesolja ne bomo izkoriščali v državne oziroma v pridobitniške namene, da je to last človeštva. In ja, podpisnice so pravzaprav skoraj da vse države tega sveta, tudi Slovenija po ta novem, tako da v tem smislu, če tega ne spremenimo, lahko rečete, se izmeri kršimo vse dogovore, ampak vse to bi bilo treba vsaj omeniti. Pa še ena stvar je treba omeniti, namreč, če se pogovarjamo o čimerkoli, kar pravzaprav ni zemlja, imate probleme sevanja, se pravi, kot smo rekli, življenje v jamah, pod mnogometri kamna je edina opcija, drugače vas bo pobral kožni ali drugačni rk. To pomeni, ena zgodba je iti do Lune, ko so šli Apollo astronauti za en teden, druga zgodba je, če ste tam nekaj leta. In ker bi bilo take daljši izleti, seveda bolj dolgotrajni, je ta stvar zelo problematična. Zdaj, ta isti gospod, ne moram reči, da nič pametnega ne dela, razvija trenutno najboljši motor, tako zvani Raptor, približno 20% večji tlak, malo večja izpušna hitrost bo imel, skratka bo bolj gospodaren, ampak ne spreminja v osnovi te zgodbe, še zmeraj ostane Zemlja izredno problematičen in drag. In seveda to, da se slika z raketo, ki bo naslednje leto imela prve štartne polete in za katero misel, da bo lahko šla do Marsa in za katero prav, da bo kar 100 ljudi hkrati spravila do Marsa, ne pomaga. Na Luno, ki je dosti bližje, so šli 3, pa so imeli 3000 ton štarta, tukaj bi pa 100 ljudi spravil na 8-mesečno potovanje v eno smer, pa par 10 mesecev tam, pa zopet 8 mesecev nazaj, skupaj na 4 leta. Zdaj ne vem, ne bom rekel, da bodo šli v kopalkah, ampak dejansko ne bo šli, zelo preprosto. Tudi nekatere druge stvari v javnosti so bile lansirane, ki vsaj jaz osebno sem pogrešal en tak zdravorazumski odziv. Zelo važno, da se človek v življenju, po mojem prepričanju, odziva tudi, če niste strokovnjak za nekaj. Primer trditve, trenutno pravi kakšna NASA, ESA in podobne agencije, da če bi se spravili poslati človeka na Mars, se pravi samo na obisk in potem seveda nazaj, bi to najmanj, ampak res zelo skromna ocena, verjetno je za nekajkrat preniska, to stane 10 milijard, pa čisto vseeno je to evrov ali dolarjev na astronauta. Skratka, omenjeno vreden denar. Zdaj, gospod Musk je objetal, da bo on to naredil do leta 2024 in da bo to stalo samo $100,000 na astronauta. In ljudje so pač rekli, koliko je dober, ker bo to tako naredil. Ampak mečkaj je treba računati in vse stvar ni tako huda, pravzaprav se pogovarjamo o računstvu, ki ga tam nekaj v 9. razredu osnovne šole vzame munarija. 10 milijard proti 100,000 je tako razmerje, kot 100,000 proti 1. Sprav njegova trditev je nekako takšna.
greste z znancem na kavo in razlagate, da boste na primer za otroke kupili stanovanje, pa če ni v Ljubljani, da recimo bo stalo to stanovanje 100.000 evrov, a ne? In vaš znanec vam reče, ne, kupuj tega brez veze, le leta 2024 bom jaz za 1 evro zgradil to isto stanovanje, a ne? A mu boste verjeli, a ne? Se pravi, to vrstne zgodbe so. Tako da lahko neko stvar morda za 20% poceniš, vredno, 50, izjemna dosežek, 10-krat, ne vem, če verjamem, 100.000-krat najbrž ne verjamem, ne? Ta druga stvar, ki je zelo v medijih prisotna, je ideja, zakaj bi človek sploh hodil v vesolje. Osnovna ideja je, da je to duševna hrana, ki hrani ne naš želodec, ampak našo zvedavost. Kot vrsta smo vedno od raziskovanja in od zvedavosti, od raziskovanja živeli, a ne, in brez tega očitno ne moremo in tudi evolutivno ne bi bili uspešni. Vsekakor to ni pridobitništvo. Zdaj, če se pogovarjamo o redkih kovinah, ki so pogosto omenjene, rudarjene na asteroidih in tako naprej, ja, že mogoče, ampak redke kovine imajo pa samo tako imena, ne, v resnici niso tako grozne redke. Nisem pa rekel, da jih je zelo preprosto pridobivati ali pa da jih je čisto pridobivati, pač na nek način umazani postopki so. Ampak, ja, pejte na Alibabo ali pa na AliExpress ali kaj podobnega, ne, in boste ugotovili, da katerokoli kovino ne preveč prečiščeno, ampak vse na tistega asteroidi tudi ni čista, dobite tam nekje za 100 ali nekaj $100 na kilogram, pa tudi če je to niobi ali karkoli podobnega. Tako da, če se pogovarjamo o cenah, samo in tu nizko tirancov nad zemljo je vsaj $10.000 na kilogram, če se pogovarjamo recimo tam, kad se komunikacijski sateliti, je to že 50.000, do Lune jih je sigurno 200.000, tukaj jih je pa $100 na kilogram, tako da računica se čisto preprosto ne izide. Pa še ena stvar se ne izide, tega se ne sme delati, pika. Ne sme se delati zaradi tega, ker se je človeštvo leta 1967 v okviru Združenih narodov sklenilo tako zvano Outer Space Treaty, pogodbo o vesolju, kaj bi človek rekel. Pobudniki in podpisniki sta bila takratna Sovjetska zveza, pa Združene države Amerike, pa seveda Anglija, Velika Britanija in tako naprej, tako da države, ki takrat niso bili veliki prijatelji, in so ugotovili, da seveda se vesolja ne bomo izkoriščali v državne oziroma v pridobitniške namene, da je to last človeštva, ne. In ja, podpisnice so pravzaprav skoraj da vse države tega sveta, tudi Slovenija po ta novem, tako da v tem smislu, če tega ne spremenimo, lahko rečete, se izmeri kršimo vse dogovore, ampak vse, kako to bilo treba vsaj omeniti. Pa še ena stvar je treba omeniti, ne, namreč, če se pogovarjamo o čemerkoli, kar pravzaprav ni zemlja, imate probleme sevanja, se pravi, kot smo rekli, življenje v jamah, pod mnogo metri kamna je edina opcija, drugače nas bo pobral kožnja ali drugačni rok, ne. To pomeni, ena zgodba je iti do Lune, kot so šli Apollo astronauti za en teden, druga zgodba je, če ste tam nekaj leta, ne. In ker bi bilo take daljši izleti, seveda bolj dolgotrajni, je ta stvar zelo problematična. Zdaj, če probamo to zgodbo nekako zaprt še z potovanjem do drugih zvezd, tukaj imam nekaj takih razmislekov. Ja, druge zvezde so neločne. In zdaj najbližja zvezda, ki jo imate, je Proxima v zvezdi Kentaura. 4 leta potovanja svetlobe delč. To je grozno delč, če si predstavljate, svetloba Sonca pride v 500 sekundah, se pravi v nekako 8 minutah, tukaj pa 4 leta dobra, ne? Ampak ja, v redu 4 leta je do tja, najbližja zvezda. Radi bi šli tja in zdaj z današnjo tehnologijo bi trajali približno 80.000 let v eno smer, ne? To me preprosto ne zanima, zaradi tega, ker kaj pa vem, koliko eni generaciji nekih ljudi bi morali tja potovati in kaj bi se zdaj tukaj zgodilo. Verjetno vas zanima lahko samo to, da priješ v enem življenju nazaj. Medicina seveda zelo napreduje, dajmo vzeti, da potujemo 40 let tja, pa 40 let nazaj, skupaj 80 let, začneš kot majhen fant ali punca in priješ nazaj že nekoliko sivi klasa, ne. Se pravi, v redu, torej 40 let za 4 leta potovanja svetlobe, desetina hitrosti potovanja svetlobe, to je popolnoma zunaj našega dosega, naše tehnologije, ampak mi smo danes veliki optimisti, ne. In če ste veliki optimisti, boste to zmogli. Še več kot zmogli. Izumili smo fantastičen pogon, ki ima 100% izkoristek, nobenih težav več, z raketnimi motorji, z ničemer, vse deluje. In v tem primeru lahko pa se še zmeraj vprašate, koliko energije boste pri 100% izkoristku morali vložiti
za vsako tono, ki jo hočete zdaj pospešiti na desetinko svetlobne hitrosti najprej ob Zemlji, pa zabremzati seveda pri Proximi Centauri, si jo ogledati, iti na obisk, spet pospešiti tam, pa priti do Zemlje, pa spet zabremzati, prav štirikrat je to stvar narediti. Ja, za eno tono, za eno samo pospeševanje od 4 potrebujete toliko energije, kot je celotno človeštvo porabi v 10 urah. To pomeni, raketa Apollo 11 je po obštartu tehtala 3040 ton. Ti si pa lahko sami izračunate, pa najbrž za 80-letno potovanje bi rad imel malo več sabo, kot so vzeli fantje do Lune, koliko mase bi morala ta raketa imeti in kako pravzaprav se pogovarjamo bolj ne o desetletjih, pa verjetno bolj v stoletjih celotne energetske proizvodne človeštva. Sprav, če preprosto ni dovolj energije. Ljudje torej zdaj pa ne bomo kamor šli, lahko bi sicer načelno neke mikrosatelite, pa laserje, pa tako naprej, ampak so grozni problemi s komunikacijo, ne bom šli te zgodbe, tako da vsega ta tehnologija, tudi za kakšne avtomatske sonde v tem primeru nedvomno ni zrela. To zadevno, če se pogovarjamo o neki preselitvi, tukaj so tele kandidati, ki smo jih omenjali, Mars, pa 2 Luni, Evropa, Jupiterova, pa enkelat Saturnova Luna, zadnji 2, kot rečeno, ledem pokrov, pa spodaj tekoč ocean vode, Mars neki malega vode pod površjem. Ja, načelno se sicer tja bi dalo iti, ampak lahko vas prosim, to očitno ni nobena zamenjava za Zemljo, se pravi v tem smislu, da je bila to atraktivna selitev, pozabite. Da bi bilo pa zanimivo iti tja in pogledati, kaj se dogaja, pa ja, in so že plani, plani recimo v naslednjih 20-30 letih iti in pomeriti pravzaprav podrobno, kaj so ti gejziri. Recimo pri Enkeladu smo že leteli skozi te gejzire, ko vam šprica in smo videli, da imamo organske spojine, kar je vsekakor vznemirljivo, ki vam špricajo čez te razpoke. Tako da kratek odgovor je jasen, odgovorjem kamor ne bomo šli. Zdaj, če razmišljamo, zakaj pa nekateri o tem tako trdovratno govorijo, ja, tisti gospod, ki sem ga omenil, ki dela električne avtomobile, sem na hitro pogledal, koliko je zaslužil v letu 2018 in sem pogruntal, da on pravzaprav zasluži, kako je zdaj ta zgodba bila, vsakih 6 ur svojega življenja, toliko, kar bo vaš predavatelj zaslužil v celem življenju približno. Tako da, če toliko zaslužiš, zdaj ne vem, je to čisto upravičeno, nekateri bi mislili, vključno z mano, da mogoče pa ni, da je tukaj za kakšno leto. Potem moraš ohraniti obraz. In en lepih načinov ohranjanja obraza je, da ratate prerok, ko govorite lepe stvari, ki jih ljudje kako on razmišlja, pa če so še take neumnosti, recimo 100 ljudi, ki jih boste spravili v raketo čez 5 let, ob tem, da še enega človeka niste enkrat poslali in da recimo, kaj pa je kakšna misija, tipično traja 20 let, da se razvija v skromnih okvirih. Zdaj, če ne bomo nikamor šli, bi pa kljub samo nekaj besed pa rekel seveda v tej naši zemlji, ki očitno je naša edina usoda, tukaj ne bomo ušli. In če ne bomo ušli, potem te take slike, ki so jo žal v delu napačno podnaslovili, malo zaskrbijo. Tale slika je bila posneta v juniju mesecu, tam na severni Grenlandiji, pogovarjamo se o meteorologih, ki grejo pobirati opremo, ki je bila čez zimo na drugi strani fjorda in tele psi hodijo po vodi, zelo dobesedno. Zaradi tega, ker se je približno 3-4 tedne pred običajno zgodbo začel kaliti ta ledenik. Prišli so lepo skozi, odkužati se lepo preživela, ampak tale posnetek je za moje pojme simbolno zelo močan. Kot rečeno, v delu so napisali, da je to agencija AP, ni agencija AP, ampak že oni vedno napišejo samo agencijo, ki je gospod Stole najbolj prodal. Dejansko gremo za meteorologa in so šli pobirati opremo, niso lovci, kot so oni tam napisali. Ja, zdaj, kaj se dogaja? Takele grafe, ste mnogokrat že videli, tole je graf povprečne temperature oceana in zemlje na vodoravni osi imate leta, konec 19. stoletja, 20. stoletja in sedaj in vidite stvar predvsej očitno raste, če gledamo na neko primerjavo povprečja let od leta 1975 naprej. Se pravi nekako tam skoraj 20 stopinja na desetletje. Če rišete na mesto morja in kopnine, samo kopnino, je ta strmina še precej strmejša, skoraj 0,3 stopinje na
desetletje stvar raste. Če vas zanima lokalna primerjava, tole je karta sveta, kjer imate, kot vidite, spodaj na skali z različnimi toni, od modre, če je bilo to območje hladnejše, pa do rdeče, če je bilo toplejše, glede na povprečje med leti 81 in 2010 za isti mesec, in tole zdaj za avgust leta 2019. Kot vidite, nekam zelo rdeča mapa. Ja, ta stvar je precej demoralizujoča, tole je pa julij. Res je, da tam nekje v krog Peterburga je bilo precej hladen julij, deževan najbrž, ampak vse ostalo pa se vidi precej rdeče. Glejte, kako bil je rdeče, bil junij, se spomnite, kako smo dragali in vsi iskali še prej na dopust. Potem seveda najdete modre pike maja meseca, ampak rdeča še vedno prevladuje. April, močne rdeče stvari, marec, izjemne rdeče zgodbe v severnih predeljih, ki se grejo precej hitreje, se pravi Aljaska, Severna Kanada, deli Sibirija. Potem imamo tukaj februar, Američani so imeli očitno zelo mrzlo, februarsko zimo, pri nas pa ni bilo nobenega snega, se dobro spomnite. Potem januar nekaj srednjega in recimo celotno preteklo leto v povprečju. Te karte so nekam rdeče pobarvane. Zdaj seveda na enem letu ste lahko pomirjeni, ampak problem je to, da za katerokoli leto v zadnjih letih narišete, bo rdeča barva nekako ratela zelo moderna. Temperatura se očitno viša. Takole nekako se viša, se pravi, tole imate zdaj bolj daleč nazaj do leta 1000, kakšna je tipična temperatura iz različnih posrednih kazalcev zračunana od raznoraznih letnic na drevesih in tako naprej, zdaj pa seveda molitve. In polna krivulja gre nekje, kot smo rekli, do tukaj, se pravi do našega časa, potem imate pa seveda možno nadaljevanje in to so te ekstrapolacije klimatskih modelov. Kot vidite, trenutno se očitno že lahko pogovarjamo o nečem, kar se bliža 1 stopinji Celzija razlike glede na preteklost. Zdaj človek bi rekel, prava reč, na vsakih poročilih mi govorijo o tej stopinji Celzija razlike, pa da bi se, kot vidite iz teh ekstrapolacij, lahko temperatura za 2, 3, 4 stopinje povišala. In vedno, kada se pogovarjam z meteorologi in razložim, da na ta način ne bodo sporočila spravili do javnosti, kajti javnost razmišlja zelo preprosto. Ob 7. zjutraj slišali, da se bo temperatura v naslednjih 50 letih morda povišala za 2 stopinji in da je to katastrofa. Kaj pomisliš? Marička se že do popoldne bo 10 stopinj topleje, kaj pa če bo čez 20 let za tiste 2 stopinje prava reč, pa do poletja bo ne vem koliko stopinj topleje, kot je zdaj. Ne, pogovarjamo se o povprečjih in povprečja so zelo bistvena razlika. Seveda imate dnevne variacije, imate sezonske variacije, ampak temperatura je zelo močen pokazatelj, ki je seveda tudi merljiv in ga zaradi tega meteorologi, ki so resni znanstveniki, radi uporabljajo. Če pa seveda razmišljamo o tem, kaj sprememba temperature prinese, pa ugotovimo, kaj prinese. Ja, prinese seveda marsikaj, se pravi na eni strani dvig morske gladine. Žal to tudi ni v današnjem egoističnem svetu dobro sporočilo, zaradi tega, ker toliko ljudi ni doma iz Pirana ali pa Izole in Kopra in jim je sladko vsem, če bo pač 1 meter višja vodna gladina, za une v Bangladešu jim je popolnoma vsem, takšni smo ratali. Tako da to zopet ni jasen pokazatelj, čeprav dobro merljiv. Potem pa lahko govorimo seveda o izjemnih dogodkih, ki jih je pa težji izmeriti, težji kvantificirati, ki nas pa močno zadevajo. Govorimo o izjemnih neurjih, govorimo o ekstremnih vročinah, govorimo o ekstremnih šušah in govorim seveda končno o našem Novadarju. Ja, pogovarjal sem se z neko zelo pomembno okoljsko zgodovinarko iz Dunaja in mi je rekla, ja, viš, se stvar je zelo preprosta. Smreke v Bohinju bojo zdaj rasle samo še na 1200 metri, ker pač temperatura je narasla za to 1 stopinjo in to je to, dajte se sprijazniti. To ni nobena katastrofa Novadarja, to so pač klimatske spremembe, to je isto v Avstriji in to je popolnoma jasna zgodba. Zdaj nerodno je seveda, da pri 1400 metrih pa neha rast kjerokoli drevje. Se pravi, od smreke se moramo efektivno že skoraj da postoriti. Zdaj, tale dvig temperature, jasno je pri
izjemnih dogodkih zmeri težko ilustrirati z enim dogodkom, ker en dogodek se vedno lahko zgodi, ampak moram reči, da saj jaz osebno sem bil na nek način zaprepaščen avgusta letos, ko sem videl tole. Tole je Madrid, tole ni voda, tole je toča. Tole je toča, ki teče po cestah, ki nosi avtomobile. Veste, kaj je Madrid avgusta mesta? Vroče, suho. Tole se je zgodilo. Se pravi, dobesedno odplakne. Tako da, to so stvari, ki jih ja zdaj ne poznam. Ti fantje kidajo točo, ki jo je nanesel na cesto. Potem boste videli tornado. Tornado smo poznali iz drugih držav, tukaj ga imate seveda lepo sredi Španije. Tako da, kot rečeno, vse tole lahko rečete, da je bil enkratni dogodek, ampak teh enkratnih dogodkov se kar nekaj nabere. Tukaj imate en tak graf, na vodoravni strani so leta, na navpični osi imate pa število dogodkov in risani so samo dogodki, ki so vsaj 1 milijardo dolarjev škode v Združenih državah povzročili. Zeleni stolpci so izjemna neurja in najbrž brez česarkoli vidite, da število zelenih stolpcev v zadnjih letih precej narašča in da se to nekako poklapa s tem dviganjem temperature, ker imate na spodnjem grafu, pač puščica je precej bolj stegna na spodnjem grafu. Zdaj, če se pogovarjamo tudi v Evropi, imate Evropsko okoljsko agencijo. Tole so napovedi števila dogodkov, se pravi za izjemne vročine. Levo imate primere za 2020 do 2050, desno 2068 do 2100. Ker je temna barva, več je teh dogodkov, v vsakem primeru jih bo več, scenariji so pa pač različno podili na to, kaj bomo počenjali. Tole so recimo že tekoče spremembe klime, se pravi, tukaj so zdaj po meteoroloških uveljavljenih klasifikacijah, kaj pomeni določen tip klime. Imate tukaj na levi strani, če gledate povprečje med leti 75 in 95 in na desni strani med leti 96 in 2016. Kaj klima pomeni, je jasno definirano, tak in tak tip klime. Kaj vidite, da nekako rdeča barva že začenja kar močno napredovati in da se modra barva počasi hujša. Se pravi, dejansko klima se seveda greje. Zdaj, od česa? Ja, tukaj imate nekatere stvari, ki je pravzaprav nekaj dosti za razpravljati. Kar imate narisano na zgornji osi je zgoren graf, vodoravna os je nič pomeni danes, 100 pomeni 100 000 let nazaj, 200 000 let nazaj in tako naprej. Skratka, na levi strani smo danes, potem pa tukaj gremo v preteklost do 400 000 let nazaj. Zelena krivulja kaže koncentracijo ogljikovega dioksida v ozračju, ki se da rekonstruira tistih sekundarnih, recimo vsebin na ledu in podobno. Spodaj, spod imate rekonstruirano temperaturo, ista časovna skala pa temperatura. In vidite, da obstaja, če bi rekel, res zelo lepa korelacija med obimi grafi. CO2 dejansko šofira temperaturo. Nekateri boste rekli, ja, menda je pa voda močnejši toplogredni plin. Ja, imate prav, ampak koliko je vode v zraku, je odvisno od temperature. Kakšna je pa temperatura, je pa odvisna od CO2-ja. In voda pride okrog 2 tednih nazaj iz atmosfere, ko zopet dežuje, CO2 po 200 letih, kar pomeni, da kolikor skurte, toliko ostane gor, voda bo pa že nazaj prišla, ta je obnovljiva, tukaj imate hipervodni cikel in je točno toliko, kolikor so temperature pač pobujuje. Tako da količina vode je odvisna od temperature, medtem ko temperatura je pa odvisna pretežno od CO2-ja. Tu je še en takle zanimiv graf, koliko je CO2-ja, kot vidite na vodoravni osi leta, zdaj smo na desni strani danes, in vidite, da je tale zelena krivulja, pa na koncu modra, dejansko močno gre navzgor, kot vsi vemo. Ja, spodaj imate pa, koliko smo pokurili, se pravi, tega spremot, pa les, pa tako naprej, koliko smo ga pokurili in seveda človeštvo se je zelo namnožilo in elektrarne so ratale zelo moderne v zadnjem času in vidite, da ste v levi krivulji enako gor zašinili. Se pravi, kolikor je več CO2-ja, točno ustreza temu, koliko smo ga skurili. Da bom kdo rekel, ja, mogoče pa odkje drugje prihaja, ne vem sicer odkje, nišče nima razlage, ampak ja, imate eno zelo lepo še dodatno zgodbo.
CO2, ogljikov dioksid, ima noter ogljik. Ogljik pa prihaja v več, kot se temu reče, izotopih. Večinoma je to ogljik 12, se pravi, ima 12 nukleonov, lahko jih ima pa tudi 13. Bolj redek je s tist 13 njimi, ampak obstaja, čisto lepo naravno nastaja. In zanimivo je, da pri tej zgodbi ogljika 12 pa ogljika 13 fotosinteza preferira ogljik 12. Zelo jasno. Samo ogljik 12 preferenčno vključujete v živa tkiva in posledično na koncu konča v premogu ali nafto. In s tem, ko mi kurimo fosilna goriva, se zmanjšuje delež ogljika 13, zaradi tega, ker seveda nadpovprečno veliko ogljika 12 dodajamo v atmosfero. Ta graf je logaritemski, pa zato okrog obrnen, vidite tam na desni puščice. Včasih je bil razmerje 2,5x10⁻8, ko smo zadosti pokurali, je padel na 8x10⁻9, se pravi za faktor 3 je šlo dol, zaradi tega, ker smo seveda toliko pokurali. Tako da tudi izotopska sestava točno reče, kot pismate, tukaj dobesedno je prstni odtis in debate prihaja stvar od kurjenja. Seveda žal CO2 ni vse, obstajajo reševalci. Metan, slišali ste zgodbo o permafrostu, sproščanju metana, ne vemo, koliko močen reševalci. Vsekakor metan je zelo močen toplogredni plin in če bi se ga veliki iz permafrosta zgodili, potem je to lahko precej reševalski efekt. Potem pa seveda, tukaj da sem jaz lahko samo v srajci, ne pa zavit v močni jakni in šalu, ker imamo zalivski tok, namreč ne pozabiti. Ljubljana ima približno geografsko širino kanadskih jezera. Pogovarjamo se o severni Kanadi, veste, koliko je snega, pa kakšne imajo temperature tam. To je prirodno na tej geografski širini. Nas greje zalivski tok. Če se zalivskemu toku karkoli zgodi, se naša klima katastrofalno sesuje in v Evropi kar poznate. Tako da so nekatere stvari, ki jih ne razumemo, ne znamo napovedati, ampak zaradi tega ni smiselno, da jih zanemarimo. Tukaj imate, kot rečeno, možne scenarije, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. In to je tista omemba, ki jo stalno poslušate 2 stopinji, pa 3 stopinje, pa 4 stopinje, pa tako naprej. Tam imate različne grafe z njihovimi standardnimi odstopanji teh modelov. Kratek odgovor je, res je, ne znamo napovedati, kakšna bo bodočnost. Ampak s precejšno verjetnostjo, in ta precejšno se meri v rangu velikosti nekaj odstotkov, bi lahko temperatura narasla za 5 stopinj. In če bi temperatura povprečno na Zemlji narasla za 5 stopinj, ja, potem pa imate hude zgodbe. Namreč, kaj se v tem primeru zgodi? Ja, v tem primeru se zgodi, da morate popolnoma izseliti in postanejo popolnoma neprimerna za življenje, kakršnakoli ekvatorialna področja. Že res, da so ljudje v Indiji zelo dobro navajeni na vročino, ampak če je vlažno in če je temperatura 40 stopinj, se ne moreš hladiti in umreš. Pika. Ni šans. Klim nimate. Nimate klim za 2 milijarde ljudi, nimate energije za kaj takega. Ni šans. Se pravi, se vam začne milijarde premikati iz ekvatorialnih predelov. To niso migracije, ki so jih polni vsi poročila, to so migracije, ki jih seveda še nismo videli. In v tem primeru seveda govorimo o koncu civilizacije, to je to. Se pravi, če se tukaj le bomo preveč hecali, imamo nekaj odstotkov šans, da je konec civilizacije. Zdaj, človek načelno ravna samozaščitno. Kadar imate nekaj odstotkov možnosti, da posebno umrete, boste zmeri rekli, da tega pa vi ne boste. Svoje čase sem enkrat izjavil, da je to nekaj takega, kot da imaš pred sabo ovinkasto cesto, pa dežuje, pa pesek je, pa blat je na cesti, pa tako naprej. Ti už pa kljub samo z motorjem delal 130 na uro po ovinkih, kaj ti nihče ti ni dokazal, da te bo vnesel van. Ne vem, da sem dokazal, ampak ne vem, kateri motorist bi šel divjati, ker je nekako prenevarno. Tukaj delamo pravzaprav kolektivno isto zgodbo in vprašanje, ali ima tole stvar kakšen smisel. Seveda, moj namen ni, da bom izdenjal popolnoma črno, ampak samo pač še par stvari, potem bomo pa videli, kje bi bile možne rešitve. Tole je energetska potrošnja človeštva za vse razen za hrano. In vidite, tile grafi, vodoravna os so leta, navtična os pač energetska poraba. Vidite, kako visoko je nafta, kako visoko je premog,
ki je naravni plin, vse troje seveda neobnovljivi viri, to so tisto, kar so rastline CO2 v preteklih milijonih let pospravlja vase in ga zdaj veselo spravljamo v zelo kratkem času nazaj v atmosfero in potem imate spodaj jedrsko energijo in obnovljive vire. Če hočete imeti številko, svet porablja trenutno na Zemljana okrog 2,2 kW, kar ni tako malo, to je ena taka malo več katalejo akumulacijska, ki je preganjala 24 ur na dan in 365 dni na leto na prebivalca. Slovenija je seveda bolj razvita, pa zato še bolj potratna in porabljamo 3,2 kW. V perspektivi tele kilovati pomenijo približno 0,01% sončeve energije, kar je odvisno, kako vzamete veliko ali pa malo za neposredno naše energetske potrebe. Dal bi se to energijo proizvede 40 kvadratnimi metri sončnih celic, kar se sliši sprejemljivo in možno, pa niči zaradi tega, ker toliko velikih streh nimate. Se pravi, strehe pokrit sončnimi celicami nedvomno, ne bo pa to rešil vseh težav, niti približno. Tudi toliko prostora pravzaprav na nek način nimamo. Potem, tukaj na desni spodaj imate pa strukturo za Slovenijo. Zdaj, če vzamemo, da prve 3 točke so seveda neobnovljivi viri, ki sproščajo CO2, pa zadnje 2, se pravi približno 39% lansko leto, je bilo energije proizvedene, ki ni sproščala CO2, se pravi jedrska, pa vodna, pa vsi obnovljivi viri. Zdaj, če se pogovarjamo recimo o premogu, mogoče še kakšna številka, najbolj umazana elektrarna, termoelektrarna je doma na Poljskem, 45 milijonov ton letno, no, Šoštanj je pa dobre 10-krat manjši, se pravi 3,5 do 3,8 milijona ton kupujo na leto. Tako da, ja, preveč ponosni ne bi treba biti. Zdaj, kakšne so možnosti? Če nočete divjati 130 na uro po ovinkasti blatni cesti, potem je edina možnost, da začnete kaj počenjati, da malo pa tistrate na zavoro. Ena možnost bi bila kar če ne porabe, ampak seveda nekateri od vas se boste spomnili, kaj to pomeni redukcija. Ja, seveda. In tukaj se pogovarjamo o redukcijah, ko bo pač 8 ur v elektrika, 16 ur je pa ne bo. Pa seveda isto bila za avto, da se razumemo, samo enkrat na 3-krat, da ste lahko nekam. Se pravi, to pomeni precejšnja razlika, če hočete nekaj narediti. Tukaj treba seveda upoštevati, da revnejši del sveta očitno lahko rečejo, vi ste že packali, mi pa zdaj, kar pomeni, da jim je treba pomagati, da ne je packali, ne gre samo za nas osebno. Potem, če se pogovarjamo o solarni energiji na različne načine, solarna energija rabi prostor. Maksimalno okrog 50 vatov, povprečeno čez 24 uri, čez 365 dni na leto, dobite z kvadratnega metra. 50 vatov ni zelo veliko. In to pomeni, da rabite precej prostora za vaše silne megavate. To pomeni, da nič takega ne bo obstajalo, kot da bi sežanski kras pokril sončnimi celicami. Ga ima preveč kola mimogrede. In enako velja kjerkoli v Mediteranu. Severne mediteranske obale niso primerne, enostavno je, ker bo sto poselitev in prevelika biodiverziteta. Ne vem, mogoče govorim kot neokolonialist, ampak seveda v Sahari je nekoliko nižja biodiverziteta, ki se jo dal porabiti za kaj podobnega. In tukaj le morda vidite, da naš primaren interes, zakaj bi bilo dobro, da se razumemo z državami v Severni Afriki, kajti mi nimamo svoje Nevade, svojega Teksasa in podobnih držav na jugu ZDA, ki so zelo osončene. V tem primeru bi Severna Afrika morala spraviti elektriko, to se načelno da ni pa poceni. Trenutno imate že daljnovode, ki bi Severna Afrika, sem šel preračunati, bi izgubljala okrog 8% elektrike po poti, kar je nekako že sprejemljivo. Gre za čisto novo tehnologijo, Kitajci jo že postavljajo, tako da načelno bi se ta stvar dala izvesti. Seveda imate pa problem stalnosti, kadar veter ne piha, v Sloveniji zelo pogosto veter ne piha, pa tudi na Danskem veter ne piha in takrat morajo Danci plačati Nemci, zato da jim lahko elektriko dajo za stol. Tako da v tem smislu, kadar imate preveč ali pa premalo stalnosti, je resen problem tukaj, ne pa vsej zgodbi. In za shranjevanje elektrike žal nimamo dobrih načinov. Seveda obstajajo avče kot prečrpovalna elektrarna, ampak ta je mečkana, niti približno ne zadostuje kakšnim slovenskim potrebam. Seveda imate na Norveškem ogromne prečrpovalne elektrarne, ki ogromno te elektrike lahko shranijo,
ampak mi nimamo strmih hribov in fjordov in teh možnosti. Gorivne celice načelno da, vendar pozabite, tukaj gre pravzaprav globalno skalo in nimate dovolj redkih kovin v tem primeru. Resna možnost bi bila sintetični metan, ampak ta je zelo drag, kajti CO2 pri tem metanu bi morali seveda v tem primeru zajemati zraka, ne pa iz kakšnega naravnega plina. Tako da v tem primeru draga tehnologija in pravzaprav tudi tehnološko zelo po vojni. Tako da glede na to, da je treba nekaj narediti zdaj, ne pa čez 30 let, če hočemo kaj za proti selitvam na Mars narediti, potem obstaja samo zadnja opcija, kjer bo seveda marsikdo verjamem skočil med vami v publiki. Ampak ja, zdaj kako je najprej za tehnološko sploh možnosti ograditve jedrskih elektrarn? Govorimo o klasičnih jedrskih elektrarnah, ki jih fupaš na ključ, brez kakršnega koli novega tehnološkega razvoja, kaj ti mudi se. In tukaj imate en takle primer. Tole je Švedska. Tukaj na desni, na levi označimo leto 1974, ko so nekako začeli z jedrskimi elektrarnami in v naslednjih 12 letih so približno 1 kW na prebivalca zgradili. Če se spomnite, Slovenija ima 3,2 kW celotne porabe, se pravi, to pomeni v rangu velikosti 10-15 let, če se zares zavzameš, je to tehnološko mogoče zgraditi. Nekako v tem dobi in Nemčija približno v iste dobi zgradila približno podobne, seveda so se politiki odločili, da bo elektrarno ustavili. Zdaj seveda, očitno, ko ste rekli, že, ampak vse premog ni najboljši, ampak vsaj odpadkov nima, Ja, to je zdaj takole, jedrska elektrarna, če ne delate neumnosti, da že ko imate tsunami, še vse narobe naredite, potem ne dobite Fukushime, če ne delate preskusov, ko izklopite vse varnostne sisteme, kot so to naredili v Černobilu, ne dobite Černobila in skratka, če ni teh izjemnih dogodkov, pri katerih je pa, bom rekel, zelo grdo umrlo relativno malo ljudi, potem je obratovanje bolj čisto kot marsikaj drugega. Potem prostornina radioaktivnih odpadkov celoten svet bi porabil za približno eno tako srednje veliko halo visoko radioaktivnih odpadkov na leto. Če se pogovarjamo o nekem Krškem, se pogovarjamo o kakšnem kubičnem metru takih odpadkov visoko radioaktivnih. Ti odpadki imajo kakšno slabo lastnost, to je to, da bodo dolg časa visoko radioaktivni, ima pa eno zelo lepo lastnost. Upijajo, to zelo glasno upijajo. Jaz sem tukaj, jaz sem tukaj, jaz sem tukaj. Rabite samo Geigerjev števec. To je grozno poceni preprosta naprava, ki vam takoj pove, tukaj je nekaj grdega. To pomeni, to ni tako kot kemija, kjer rabite drage postopke, kot rečejo nekateri kolegi, arzen nima razpolovne dobe. Potem, glede varnega hranjenja, ja, seveda jih je treba varno shraniti, ampak končna narava je to kdaj naredila, to je naravni reaktor v Gabonu, ki so ga našli, kjer je lepo stvar miruje že milijone in let. Seveda na drugi strani pa itak je te odpadke ima smisel shraniti tako, da ko bi tehnologija nekoliko napredovala, recimo čez 50 let jih lahko porabite naprej, zaradi tega, ker v resnici radioaktivni odpadki je samo do nekaj meri strošeno gorivo in je pravzaprav škoda, da uran prečžrta. Ima še zmeri precejšnjo vrednost, samo trenutno ga ne bi izkoriščala. Tako da tukaj to ne gre za to, da jih morate takoj spraviti v najbolj odmaknen konc in potem stražiti naslednjih 10 milijard let. Zdaj, to stane, ja, ampak lahko naredite račun. Te Krški, zgraditi za Slovenijo ali podobno za nas kakšno drugo državo, pomeni, da bi moral imeti davek približno 100 evrov na tono CO2. Trenutno imajo Francozi 40 evrov na tono davek. Pri nas ne ima je nula ali zelo nizak. Tako da to, ki seveda podraži življenje, ja, ne glomno, koliko. Ko preračunaš, bi cena dizla benzina se vsem šla gor tam nekje za 0,4 evra. Se pravi, da imaš 1,3, bi se pogovarjali 1,7. Pogovarjali bi se o italijanskih cenah pravzaprav. To pomeni, da to seveda je znatna sprememba. Takoj boste rekli, da to ni več konkurenčno gospodarstvo, seveda je treba doseči globalen dogovor, ampak to je zmeri tako, dokler ne bodo vsi nehali krasti, tudi jaz ne bom nehal krasti, to je ta način, ko neč ne napiše. Ja, kaj pa premog? Ja, premog ima pa žal vse precej obratno. Premog nima čistega obratovanja.
verjetno bi vam lahko marsikdo tudi v publiki boljš kot jaz razložil, koliko kakšnih rakavih bolezni imate zaradi tega. Potem radioaktivna odpadka ima, ja, seveda, radioaktivno pepel je zelo radioaktiven, ja. Pa ne samo radon, še kakšne druge bedbackaste zadeve so noter, samo seveda v manjših koncentracijah, luna je pa ogromna, ne. In to zadevno seveda dela precejšno škodo. Zelo težko je te odpadke izslediti, ne, se pravi dela škodo. In ja, smo nekako zelo tolerantni do tistih tipov pepela, ne, ki pa kot rečeno precej narodna stvar. Ne. Tako da v tem smislu, ja, je treba razmisliti. Se pravi, če nekako počas končujemo, drugam smo rekli, Luna ni primerna, Venera ni primerna, Mars ni primeren, vse ostalo prehladno ali pregača. In zdaj, kot rečeno, malo bo treba razmisliti, da bomo še naprej imeli samo idejo stalne rasti, pa se bomo rastli, dokler ne bo prišlo do propada, ali se bomo pa na nek način probali postaviti. In kot rečeno, cena je visoka, ni pa nemogoča, bistveno pa je, da ne počakamo še 30 let. Končno od leta 1980 je jasno, v kam gremo, ampak natančno nič se včas nismo naredili. Ne? Zdaj, propadle civilizacije, imamo nekaj primerov, samo na lokalni ravni. Mande so na velikonočnem otoku vsa drevesa posekali, kar ni bila najboljša odločitev. Mande so se na Tasmaniji nekako pozabili družno, kako se pravilno ribe lovi in enako pa ne najdete več čisti. Tako da primere propadlih civilizacij na lokalni izolacijski ravni imamo, upajmo, da ne bomo zdaj naredili pa globalne zgodbe. Zdaj seveda lahko razmišljate o tem, da seveda naši svetli politiki vse obvladajo, ne? Na teh treh gospodih in gospeh ne bom kaj dosti razpravljal, kar si svoje mislite. Ne? Zdaj seveda obstajajo ljudje, o katerih nekateri tudi zelo grdo govorijo, ampak govorijo ta prave stvari. In seveda, treba se zavedati, da ta ista generacija nima sivih glas, bo pa seveda naši baby boom generaciji, ki so malo mlajši, ampak kljub samo recimo, da še vsekakor pa nisem milenic, bojo milenici izjemno močno zamerali, če še naslednjih 15 let ne bomo naredili nič. V tem primeru bo to naš osnovni podpis, kaj smo naredili s tem svetom. Ne? Tisto, da smo imeli, kot rečeno, leta 69 nekaj, 68 nekaj, ali pa ste imeli nekaj zelo napredne in dobre ideje, ne, bo pozabljeno, kaj ti okrog leta 2000, 2010, 2020 tega stvar zafuramo. Tako da seveda, nisem ogreta, obstaja tudi lokalna scena in jaz osebno mislim, da je treba podpreti in ne podpreti z besedami in dobrimi željami, ampak dejansko z dejanji. In osnovna ideja je ščitam pitno vodo s tem, da zapiram pipo takrat, ko si perem zobe. To je en tipičen primer slepila, seveda to, kar naredite, se je prav, ampak ni zadost. To pomeni, osnovna ideja je, da je treba iti iz cone obdobja, če tega ne bomo naredili, potem bo naslov predavanja Selitev na Mars, samo še ena možnost, ki jo niste mogli narediti. In mogoče sem koga, kako bi rekel, malo razočaral, ker sem na koncu bo rekel, da sem skrenil s teme. To sem naredil namenoma. Namenoma sem naredil, kad rečeno, zaradi tega, ker s trgnomi sem v zadnjih 3 mesecih se pa že kar na nekih konferencah pogovarjal, da vsi počnemo tako, ja. Karkoli nam date predavati, smo zoprni, na koncu pelamo stvar na klimatsko krizo. Kolegica, ki je prišla zdaj iz Amerike, je rekla, ma tudi če govorim o trki galaksiji, na koncu prije na klimatsko krizo, ker jim je treba povedati. Ne? Smo zoprni zaradi tega, ker vidimo problem in ker ga marsikdo drug noče videti. Ne? Sposoben ga je videti pa kdorkoli zaradi tega, ker hoče stvar je očitna. In, kot rečeno, upajmo, da bomo kaj naredili in da tem vplivatom ne bo treba povoditi. Hvala lepa. Tam, ki ste pokazal grafa, ne, primerjave tistih pikov CO2, ne, ja, pa temperature. Ne. A so kakšne ideje? Zdaj za danes vemo, kaj je razlog, ne, dviga CO2. Kaj pa v preteklosti? Ja, glejte, CO2 ne, se bo močno spreminjal. Če, kot rečeno, imate osnovna ideja je CO2 producirate z pač
fotosintezo, oziroma z skratka telegrafa. Če se bo pokazali tole. Torej, CO2 pač producirate z to igra fotosinteze, ki ga bo seveda pobirala dol, pa seveda do neke mere vulkanizma, ki ga bo sproščal, tisto, kar se pač reciklira. In osnovna zgodba je tudi, kakšna je bila klima sicer. Se pravi, ta cikl, koliko imate, pa tukaj ni treba gledati samo na drevesa, pa samo na amazonski gozd, ki so seveda zelo pomembne zgodbe morja, pa zgodbe z algami. Zaradi tega, ker ni prav, da kurijo amazonske gozdove, ampak amazonski gozdovi so samo očitni pokazatelj. Najhujša stvar bi se pa zgodila, če bomo imeli, kar so prvi znaki, ni pa kot je to pogosto, čisti jasna situacija, če bi imel ti zaščičenje sposobnosti oceanov, da ti absorbirajo CO2. Ta zgodba je zelo pomembna, čemu se reče alge, se pravi zelo plankton. In ta plankton je seveda v zmernih, predvsem višjih geografskih širinah, hladnejših morjih. In tukaj, če se ti bojo morja grela, bo plankton človek domneval slabši globalno uspeval. Tako da, te stvari so spremembe. Zemljina klima ni bila zmeraj enaka in ne me narobe razumeti, nisem nikjer rekel, to sem bil zelo pazljiv, da je zdaj najbolj vroče, kar je kadarkoli bilo. Ne, nič takega, seveda, da je bilo že kdaj bolj vroče, pa kdaj je bilo mnogo bolj hladno, dejstvo je pa, da nikoli pa nismo bili na tako strmem klancu. Se pravi, v tako kratkem času, tako strme spremembe, pa nismo videli, kolikor več nazaj znamo stvar v nas dober mir. Tako da to pomeni, samo ta odvod je skrajno zaskrbljujoč. In ravno zaradi tega, ker so ti cikli za CO2 absorpcijo stoletja, če ga ti veliko gor spraviš, ga bo veliko gor, pač v naslednjih nekaj stoletij. Če zdaj nekamo se temperatura ne bo znižala, ampak bo počasneje rastla, to je to, kar se bo zgodilo. Tako da v tem smislu, tukaj graf na, kako se temu rekel, ta časovna skala je zelo obsežna za človeške razmere, 400 000 let. In zaradi tega te dve stvari tako dobro korelirata. Nista pa na tej skali let ali pa desetletji ali pa tudi do 100 let, pa imaš korelacijo, tako so pa zemljiki, pa vse sorte. Stvar je bolj komplicirana. Tudi nočem reči, da razumemo zgodbo. Kajti naš osnovni problem je ta, mi imamo en primer, ki se mu reče naša zemlja. In zdaj v osnovi zaradi tega se nočeš preveč igrati s tem sistemom, zaradi tega je zelo strašljivo, ko ljudje rečejo, pozabi se, bomo nasuli te pa une delce v atmosfero, pa bo vse boljši. Ja, če ga bojo polomili, se bomo pa skuhali, tako je to, ker nimamo se kam umakati. To je ta problema, da ti pravzaprav se rajš ne igraš s tem, koliko je trdna vaja, na kateri se diša. In kot rečeno, nimaš druge vaje, kamor bi se lahko selilo. Tako da, to je ta problem in zaradi tega ne zastopimo marsičesa. Klimatski modeli se ste videli, ta stvar je precej razprta. Razprta je zaradi tega, ker ne vemo vse sorte raznih povratnih zamka, ki eno vpliva na drugo, podvečevalci in tako naprej. Se pa zdi, da primer metana pred letom 2000 ni bilo na spisku, ker noben ni mislil na permafrost. Zdaj pa nekaj, a bomo še kje kakšno tako stvar našli. Tako da v osnovi ne rečem, da vemo, rečem pa samo, da so izjemno nevarne indikacije in da je bilo mogoče dobro malo zapremljati. Sej, nočem izpasti, da sem jaz nek dvomljiv, čisto na vaši strani, samo to me je zanimalo, če so dejansko kakšne ideje tudi za nazaj v bistvu. Kar vem, je, da klimatske modele testirajo s tem, da grejo nazaj. Ker če ti klimatskemu modelu daš pogoje, kot misliš, da so bili prej, potem seveda veš, kaj se je pa zgodilo in vidiš, koliko dobro to ne pove. V resnici je zgodba taka, da dostakrat tudi nastaviš kakšne neznane parametre, tako da se stvar na koncu ujame. Zdaj, to je zmer tako, to je boljš, kot če tega ne bi naredil, je pa do neke mere cirkularni argument. To pomeni, jaz pravzaprav nastavim stvari zato, da bojo prav štimale. In ne veš, ali si prav naredil. Po vseh prilikah ni razloga, zakaj ne, ampak imaš pa gotovosti. Tako da zanesljivo nimamo gotovosti, imamo pa močne indikacije. In kot rečem, teli modeli znajo reproducirati to zgodbo.
ne, se ujame stvar precej natančno. Ne. S tem pa nisem rekel, da razumemo vse mehanizme. Ne. Ja, ena od mojih idej je, recimo, da bi to zanimivo študirati, razmerja, ne, recimo med autotrofi pa heterotrofi, ne. Zdaj teke na svetlobo funkcionirajo, ne. Ja. Kako se je to v zgodovini rušilo ali pa odvijalo, ne. To bi bil lahko eden od pojasnil, recimo. Možno. Začne voditi zanima, kakšen je to bil v bistvu narejen razvojni graf? Kaj je podatek? V tem primeru vzamejo torej sedimente. Ni nujno, da so to sedimenti v smislu skal, lahko je to led. In potem v tem ledu, recimo v ledu je zelo fino to, da imaš tako letnice pa drevesih, pravzaprav plasti prahu. In ta prah se da seveda kemično analizirati, vsega hudiča dobijo, recimo koliko je bilo toplo, temperatura se da z tega dobiti, zmodelirati pač ven, magnetno polje se da pogledati, tudi kam je bilo obrnjeno, koliko močno in podobno, in tudi take zgodbice, koliko je bilo prisotnega CO2. To je pač nekaj, kar seveda je treba eksperimentalno sklenilo umirati in narediti. In te grafi seveda niso brez napak, je pa pomemben, da nista te dve krivulji bili narejeni tako, da bi pravzaprav ena na drugo šofirala. To pa ne, to so pa pazili. Stvar je dobro korelirana. Zdaj, razlog je pa seveda, CO2 je močen toplogredni plin in te pač infrardečo svetlobo preprečuje, da gre v veliki meri. In zaradi tega več, ko ga je bolj toplo, bo to nekako razumeš, kako na prvo žogo. Ampak zdaj seveda je pa stvar v resnici bolj komplicirana, če hočeš kvantitativen efekt ven dobiti, zaradi tega, ker je tako, da kolikšna je temperatura, od tega je zelo odvisen, koliko bo vodne pare v zraku, če je bolj vroče, je bistveno več. In to pomeni, pri višji temperaturi, ki jo recimo mečkam sproži CO2, boš imel bistveno več vodne pare, pa zato bistveno več absorpcije, pa zato več tople grede, pa več gretja in se stvar samo sebe uječuje. To je precej očitno, dokler imaš seveda vode približno toliko, kar jo imaš v tem ciklu kroženja okrog. Tako da so stvari, ki jih nekako tukaj človek razume, je pa treba vedeti, da to rečeno so ti klimatski modeli do neke mere negotovi. Če ne bi bili, potem bi seveda se zdaj lahko pogovarjali o tem, kakšna zima bomo imeli letos. Že na tem nivoju nekaj mesecev je čisto sprenevedanje, da se upaš kaj tanskega napovedati, kaj šele v daljših skalah. Tako da stvar je precej, kako se bomo rekli, nekaj mere negotova. Nismo vse vedeli, ampak kot rečeno, imamo te osnovne zgodbe, ker nisem prepričan, da bom umrl, zato zanesljivo ne bom umrl. Mislim, tega podavati ne počnemo. Nekaj pa nekako kolektivno nekaj tajega počnemo. Še eno vprašanje. Tam je ciklus pri temperaturah dobrih 100.000 let, se ponavlja. In zdaj smo v nekem vrhu, recimo spet. Ja, seveda ledena doba ni več. Ledena doba je bila pred 10.000 leti približno, V tem grafu se ne vidi tega, kar se zdaj dogaja. Če bi bilo tole vse, bi bila midva čist mirna. Edino, kar bi me motili, je tista zelena španjšca tam čist na levi gora, tista špička, kaj je zdaj tista ta nova. Pri temperaturi se ta trenutek še nič ne opasa, zelo hudga. Vsi smo rekli, manjka stopinja razlike, kar je nekaj, kar se bo tam čisto nečno na tistem tam modrem videlo. Ampak problem je ravno to, da točno povečanje CO2 je kadarkoli v preteklosti jasno kazalo, kakšno spremembo temperature na koncu dobiš in kakšno razliko. Tako da, kot rečeno, ja, seveda, v času, po točki izjavk in tako naprej, je bilo precej bolj mrzlo, nobenega dvoma. Ampak problem je ravno to, kaj se bo zdaj tukaj dogajalo, ker kot rečeno, tole 100.000 let, pogovarjamo se pa v rangu velikosti, od industrijska revolucija naprej, se pravi, čisto zares stvar začela navzgoriti, potem predvsem okrog 70 let ali kaj tanska, 70-75 smo videli. Ker takrat na nek način se je zgodilo to, da pravzaprav z izjemo, kaj bomo že zelo na približen govoril, da zgodovina ne bo grdo gledala, napredek, karkoli že to pomeni,
je zajel velik del zemlje, a ne, in obenem se je v teh zadnjih 100 letih zgodilo tudi to, a ne, da posledično kurjenje je imelo čist druge namene, ne, se pravi ne več samo neka priprava hrane ali pa krčenje pašnikov ali zanimiva ali karkoli podobnega, ampak imaš neko čist nov namen. Ne? In ravno zaradi tega je toliko več, ne? Tega pa seveda prebivalstvo se močno poveča. Sam še dodati, tole nekako kot en EKG zgleda, ne? Ta spodnja črta, ne? Približno. In zdaj, kakšni so bili, ali kakšna razlaga, ne, zdaj mogoče to ni današnja tema, zakaj so se te stvari dogajale, ne, v teh periodah, kaj je bil razlog, recimo, enega štazga? En osnovnih ciklov, ne, je cikl teh poledenitev, ne. Pomembna zgodba je časovna skala, v kateri se, ko bi temu človek rekel, obnavlja zemljina površina, ne. Se pravi, v kolikšnem času boš sedimente spravil preko premikanja plošč pod površje in bo potem zopet ta isti CO2 prišel ven v obliki pač vulkanov. Ne. Ta cikl je nekaj, kar do neke mere stvar šofira. Ne. Potem so pa seveda še kakšni drugi cikli, se pravi, tudi tirnica zemlje ni popolnoma stabilna, ne, imaš razne Milankovičeve cikle in podobno, tako da različni razlogi so na koncu. Ne. Ampak bi pa rekel, da zmert lahko, da bom pa to zračunal, pa ne bi bilo. Ne. To je tako, ne, se sliši na nek način kontroverzno, ne, kako da pa tega ne znajo zračunati. Ne znaš časovno tega zadosti dobro umestiti. Še marsičesa recimo ne znaš, ker kaj bi bil takle primer? Primer bi bil recimo zemljina notranjosti imate, zemlja se vrti, ne, enkrat na dan, ne, in zaradi plimskih sil z Luno se bo počasi zgodilo to, da se zemlja ustavlja, Luna se pa oddaljuje. Ne. In marsikdo me dostikrat vpraša, okay, če vi veste, koliko se Luna oddaljuje, zakaj pa se toliko oddaljuje, zakaj se zemlja toliko bremza? Ne boš tega dobro izračunati, kaj se v zemljini notranjosti dogaja, ker smo v veliki meri omejeni na podrobno poznavanje skorja, ne. Noter pa seveda globalne razmere poznaš, ampak če poznaš globalne razmere in strukturo zemlje v notranjosti, se boš upal računati take stvari, kot je ravnovesje sil, toplotni pretoki, difuzija, take stvari, to ja, ne upal si pa računati nečesa, ki ima časovno skalo 500 let ali pa 1000 let. In recimo se kaže, da se zemlja rotacija ustavlja, ampak na to stalno ustavljanje imate pa naloženo eno sinusoido s periodo približno 1000 let. In to je zoprn problema, ne? 1000 let na nekaj, kar se enkrat na dan zavrti. To je tako veliko dinamično razmerje, da je težko to stvar zgrabiti v eno samo modelo. Tega 1000 let ne boste uspeli dobiti, če ste sposobni na tej kratki časovni skali. Tako da tukaj je problema, ne? Stvar smo omejeni, kaj je naš doseg žal. Pa ne gre za to, da fizika ne je poznala, ampak meritev, ki bi omejila stvari trenutnega stanja, ne poznamo zelo dobro. Jaz se ne upam sicer vprašati, ampak ena razlaga sem slišal pred par let nazaj, da je en Izraelec, še vi, ne vem, če ste slišali, pogruntal, da so to tudi vplivi iz kozmosa, ne, na te cikle. Do neke mere imaš seveda vplive, da naš planet seveda ni sam, ne, imaš potem seveda še ostale planete in se nekoliko spreminja ta tirnica, ne, ampak samo po sebi to nekaj malega vpliva ne moš pa čisto razložiti skozi. Tako da nekaj tega vpliva je malo, ja, ampak ne zelo velika. Ne. In zaradi tega, tudi rečem, tukaj jaz mislim, da reči, da razumemo, je malo pretirana zgodba, da imamo malo indikacije, pa ja, tako malo skromno ne koristimo včasih. Aktivnost sonca se to spreminja. Vse, ampak se rečem, spet meritve imamo v času Galileja naprej, ne. In sonce recimo, kadar je neaktivno, tako kot je v tem letu, imate tako zvano solarno konstanto, se pravi, koliko imate celotni energetski tok nad zemljo na površino je 1300
61 vatov na kvadratni meter, kadar je pa zelo aktivnih pa 1362, ne, kar pomeni za 1 per 1000, ne, se pravi za 1 tisočinko, za 1 promil razlike. To samo po sebi ni katastrofa, ampak tega ne sme človek narobe interpretirati, češ vse je konstantno, pa nič ne posleduje. Ja, povprečna temperatura se zaradi tega ne bo spreminjala zelo znatno, ne. Se pravi, kadar je sonce bolj aktivno, ne bo zaradi tega bolj vroče poletje, tega ne bo štrdati, ne. Je pa res, ali kadar je sonce bolj aktivno, takrat imaš druge dogodke, ki pa so lahko pomembni, več vetra, več neviht, več severnih sijev, več geomagnetnih neviht, stvari, ki lahko vsaj v zgornjih vrsteh atmosfere marsikaj posredno naredijo. Tako da, spet ni čisto tako, da človek rekel, zaradi tega, ker energija je podobna, mora biti vse podobno. Je, ampak lahko se malo spodaj še skriva, kakšna stvar, in smeš biti preveč tako, zanesljivo je samo tako, pa nič drugače, ne. Tudi geološko je tole kratek čas, ne, teh 400 000 let. Če bi bolj nazaj To je geološko zelo kratek čas, najdete seveda naprej že daljše čase in to se da. In kot rečeno, na koncu ugotovite, da bolj, ko greste nazaj, bolj negotove so meritve, se razume. Na drugi strani pa je človek zopet enkrat zelo hvaležen tektoniki plošč, ne. Ker dejstvo je, da če tektonike plošč ne bi imeli, potem bi sistem zbrzdal iz ravnovesja, ne. In bi lahko dobil ali samo sneženo kroglo ali pa popolnoma pregreto zgodbo, ne. In ta problem obstaja, ne. Recimo problem snežene krogle bi drugače resno obstajal, ko imate enkrat let, imate bolj zelo, večjo albedo, večjo odbojnost in se stvar samo še hladi in zamrzne vse skupaj. Tektonika plošč v sliki le reša, ne. In recimo Mars pač ni imel te sreče, ne. Tako da tektonika plošč deluje, noben problem, potrese imamo, vse štima, ne. Tako da dejansko planet seveda v celoti sploh ni v tako grozni krizi, ne. Planet je v resnici čisto vsem, če imamo takele grafe, ne. In stvar ni najslabša, kot je bilo absolutno gledano v preteklosti, ne. In tudi imamo seveda, kot veste, masovno ekstinkcijo, to žal je precej res, ne, ki zopet ni najmočnejša, kot je bila že kdaj v geološki preteklosti, boste vedeli, da je 90+% živalskih vrst občasno izumrlo, ne, tako hudo še ni, ne. Tako da življenje bo preživelo, planet bo preživel. Vprašanje je samo, a bojo tista bitja na dveh nogah, ko ostale ljudi uporabljajo za mahanje, ne, ni bo zaprav preživelo, ne. To je tisto edino vprašanje, nismo problematični, ne, za nas pravzaprav v nekem smislu gre, ne? Pa seveda še za nekatere druge vrste, ampak kot rečem, globalno je vse v redu, no problema, ne? Problem je pravzaprav razvajanje. Predstavljajte si, kako se zgolj, če bi zdaj elektrika zmanjkala, ne? A bi sploh z nas te hiše vam prejti, vsi se še stopnica spotikala, ne? Dejansko smo odvisni kot rečeni otroci od svoje civilizacije, ne? To je ta problem. Če projektor razpovedal, smo zdaj čisto tle. Ja. Tisto, ki me zanima je, glede na to, a imate mogoče kakšne podatke, kako se je bistveno spremembo te mase, predvsem tipa vode, stane sladko, v preteklosti, kako se je ščit, glede pokrov premikov, glede na te signale. Nimamo, ne, je pa res, da se to geologi znajo, ne vem pa odgovora, ne. Tako da stopna prevedenitve ritme, ne, bo seveda pač različni tip površja dobiš in podobno, ne. Tako da to se da videti, ne. Je pa, ne vem pa, koliko imamo tukaj zdaj ne poznam odgovora, ne upam reči, da ja, stvar se vnima, ne. Bi se pa načelno to morali dati, da se marsikaj izgledati, ne, da se recimo, ne samo to, da kje imaš prevedenitve, tako naprej, da je relativno preproste, pač, ne vem, tokaj denikov, pa v doline, pa tako naprej, vsi poznamo, pa taka oblikovana površja. Naprimer, da se meriti, kolikšna je bila moč plime, ne, koliko je bila visoka plima, ne, in to vidiš potem, ne, da imaš ti v sedimentih, kar imaš drastično vodo, ne, se vidi, koliko je debel sloj, ne,
ki je na suhem pa pod vodo dvakrat na dan. Ne? In iz tega lahko ugotovite, kakšna bi znal biti tip gline, pri čemer morate biti seveda malo skromni, zaradi tega, ker vsi vemo, da če greste v Biskajski zaliv, boste dobili nekaj bolj visokega, če greste v Jadran, že nekaj bolj majhnega, če greste pa na pravo mesto v Oceanu, je pa nula, ker se njih izniči se lepo. Stvari so seveda komplicirani vzorci, pa kljub se mu, če imaš takih merskih točk kar nekaj, pa če nekaj veš o razdelitvi kontinentov, pa lahko z tega, naprimer, lepo dokumentirati, da je bila primer Luna včasih precej bližji Zemlji, in zaradi tega povzročila močnejšo klimo, navadno. Mislim, to se sliši kot očitno, ampak se da zmeriti in pokazati, da stvar štima. Se pravi, danes ga ne vem, 4 cm se oddaljuje, v preteklosti se je več, ker je bila bližji. In take stvari se da pogovoriti. Jaz mislim, da je odgovor, ja, ne znam pa reči, da besedno tako ta članek je odgovor. Vprašanja so izčrpana. Jaz bi se zahvalil profesor Suterju za izredno zanimivo predavanje, malo filozofskega čtiva. Hvala lepa.